pokrovitelj oddaje Občina Zagorje ob Savi. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Morda niste vedeli. V tokratni oddaji bomo govorili o EF-u in tudi o Sokolu. Predvsem v povezavi med tema dvema besedama. Z nami pa sta dr. Ivan Čuk, dobrodošli. Lepo pozdravljeni. In dr. Alex Leo Vest. Lepo pozdravljeni. Najprej čisto za uvod, ko smo se dogovarjali med potjo, ko ste se peljali proti tem našim skakalnicam, lepoticam tam zunaj, ste dejali, vem, kje je to, ker sem nekoč treniral oziroma učil Domna Počeheta, ne? Ja. In ste se peljali že tu mimo. Ja, res je. Domen Počeha je bil naš študent na fakulteti za šport, usmeril je sankanje in tudi pri meni je naredil potem diplomsko nalogo. Nisem ga pa treniral, ker zato sem imel pa druge zadolžene za to. Ampak z njim sem imel zelo lepo izkušnjo in veliko sem se naučil še o drugačnih načinih nadzora gibanja in položaja, ki so zelo drugačni kot recimo pri urodni telovadbi, iz kateri izhajam. Glede na to, da je on res v takem adrenalinskem športu, vas je kdaj kaj potegnilo, da bi se tudi vi preskusili na sankah, na umetnih progah? Vse sem sankal, tukaj v Kisovcu sem sankal na tisti kratki progi, ampak vsem smo imeli tri zavoje, štart in pa potem smo zapeljali čez cilj. Tisto je bilo pa zelo zanimivo. Na ledu pa ne. Na ledu pa ne, mi pa to ni uspelo. No, Domen je bil kar uspešen, bil je tudi na dveh olimpijskih igrah. Se je veliko z vami o tem pogovarjal? Veliko, tudi veliko sva razmišljala, kako izboljšati njegove rezultate. V bistvu njegov osnovna težava je bila, da mu je vedno zmanjkala pozornost v zadnji četrtini proge. Na prvih treh četrtinah je običajno imel zelo visoke, zelo dobre vmesne čase. In se mu je pa na koncu vedno primerila neka napaka, ampak to je tudi posledica tega, ker število voženj na v primerjavi z drugimi, ker tukaj je res tako kratka proga v Kisovcu, da je bilo to težko izvadati. Štartna rampa, ja. Ne? Ja. No, tudi vi ste na nek način povezani z Zasavjem, verjetno ste bili pogosto v Hrastniku. Ste trenirali Petra Kozarja, starejšega? Kdaj? Treniral ga direktno nisem nikoli, sem pa vodil skozi strokovni svet, tako da kar dobro poznam športno pot Petra Kavza, starejšega in mlajšega. Ne. Moram reči, ne, da vsi smo občudovali Petra Kavzara, starejšega in njegovo tehniko. Malo kdo že danes ve, da je on cel svet naučil. Stop v protitočna vraca, danes veslajo vsi tako, kot je Peter Kavzar začel. Žal je bil nekako, kako bi rekel, Zasavsko trmast in je samo Barič ga je obvladal. Samo domači fantje, ki so bili večji, močnejši in starejši od njega, so spostavili avtoriteto. Zdaj, če prav razumem, če bi bil mogoče malce drugačen, bi lahko še bolj uspel, čeprav je že tako bil uspešen športnik. Seveda, mislim. Če bi kdo je bil on rojen za osvojitev kolajne, ne? Žal mu ni uspel, je pa zato sina ga uresničil, sanje očeta, ne? Men pa bo oče sanje uresničil, če bo nadomestil mene v kajakaškem športu in bo on mal odigral tisto vlogo seniorja kajakaša, ki je veliko krat potrebna, da kdo da neko vedenje, zavest in občutek, da mlajši, mislim, tukaj ne gre za direktno nagovarjanje, ampak nekateri ljudje morajo žarevati nekaj, kjer drugi čutijo. Na tem nivoju se ogromna energije pretaka in je pomembna za vrhunske tekmovalce. No. Pa to ne pomeni, da se vi že v penzijo odpravljate? Ne, jaz se ne odpravljam, jaz sem že v penziji. Tako da, veste, ampak ste še upeti v šport? Ne, v kajaku, ne? Ja, gledam vse, vendar, veste, pride čas, ko mora človek zavestno reči, tako zdaj mora pa mlajša generacija stopati. Ker če predolgo časa zasedaš neki ne pstiš, da se razvijajo, preprosto je treba mladim pustiti tisti, ki čutijo, da lahko, in to ne
so, veste, napetosti v športu, kjer se izrivajo, pa ni potrebe. Zato, ker vedno prihajajo mladi z novim idejam, z novo energijo, predvsem energija, veste, v športu je dostkrat zelo pomembna stvar. Ne? Zakaj smo Slovenci tako dobri v tem športu? Zdaj jaz poznam tudi Petra Kauzerja mlajšega, vem, kako hudo poškodbo je imel, rama izpahnjena, pa še poškodovana. Vem, kako težko se je po takšni poškodbi vrniti, pa potem še celo z olimpijsko medaljo. Torej, trme, znanja, nepopustljivosti mu ne manjka, pa še kar straja, ne? Pa še vedno je dober, odličen. Ja, res je. Ne? Jaz mislim, da je pri Kauzerjih je nekako to družinska pripadnost in ena družinska energija in družinska filozofija in to hotenje je tako prisotno, da ne more drugače, ko pride dober rezultat van. Super. Gremo na tisto srednjo temo. Tu na mizi imamo zanimivo knjigo, ki ste vidva napisala, Prevarani sokoli. Ampak preden bomo najprej kaj spregovorili o tej knjigi, seveda tudi to, kar boste zdaj povedala, tudi v knjigi piše, kje se je sploh začelo sokoljstvo? Kje se je rodilo sokoljstvo? Zdaj v tujini, ne v Sloveniji. Ja, načeloma konec 18. in začetek 19. stoletja se v Evropi začnejo pojavljati različni telovadni sistemi, ki so vedno usmerjeni v neko bolj značilno vejo. In ena od teh vej je bila tudi slovanska veja, ki jo je nekako ustoličil Miroslav Tirš, Čeh. Je pa ta ideja telovadstva v tem obdobju zelo temeljila na narodno zavednih ljudeh, tako v Nemčiji, Franciji, v Skandinaviji in tudi v slovanskem prostoru. Te narodi so se počutili na nek način manj vredne, ne? In v tem delu so hoteli najti tudi svojo dodatno vlogo. Veliko knjig se začenja, da je telesna kultura tisti del kulture, ki kaže na zdravje naroda, ne, na njegovo morebitno vojaško uspešnost. In z teh vidikov se je tudi razvilo sokolstvo pri slovanskih narodih. Zdaj, Čehi so bili sicer prvi, ki so začenjali s tako organizirano vadbo, in sicer leta 1862. V Sloveniji se pa organizirana vadba začne leta 1863 z ustanovitvijo Južnega sokola. Moram pa tukaj poudariti, da leta 1862 v Pragi je bilo osnovano telesno vzgojno društvo Praga in sokol ime so dobili šele dve leti kasneje, se pravi leto po Južnem sokolu, tako da Južni sokol je na slovanskih tleh v Ljubljani prvo sokolsko društvo s sokolskim imenom. Se mogoče ve, zakaj sokoli ime? Ja, to je tudi Tirš razpravljal o tem, da je sokol v srbski mitologiji ena izjemno zanimiva ptica, ki zelo dobro vidi, zelo na daleč, kaj se pod njo dogaja in se zna zelo hiter leteti. In ta hitrost, vidnost, majhnost, tako kot so čutili slovanski narodi, ne bi predstavljala tega sokola. In tudi seveda hrabrost sokola, ki se lahko enakovredno primerja tudi recimo z orlom. Orl je sicer večji, močnejši, ampak počasnejši. Se pravi, da je tu ta prednost sokola. Zdaj, ko pomislimo, tisti, ki ne poznamo prav dobro, ko slišimo, da je bil nekdo sokol, imamo takoj v glavi telovadbo. Ampak še zdaleč, ne, sokoli niso bili samo telovadci. Ne, seveda ne. Veste, sokolstvo je tudi v nekem ideološkem smislu bo odgovor na turnerstvo. Nemci so se organizirali in so svojo vitalnost kazali skozi turnerstvo in sokoli je bil pa odgovor sokolov, da tudi oni so organizirali, so te množne nastope imeli, recimo. Ne? Se pravi, tukaj se je pripadnost, energija nekih ljudi, neko urejenost sistema, ne, se je kazala skozi to. No, se to imamo bolj v spominu, tisto skupinsko, ja.
telovadbo. No. Ja. Vendar poleg tega so skrbeli neverjetno za družabno življenje. Organizirali so plese in vodili so dramske igre. Recimo Miglova zala je, jo je napisal Špicar. Špicar, to je bil načelnik oziroma starosta Kranjske župe. In poleg tega so gledališki igre so tudi imeli lutkovne predstave, skrbeli so imeli so godbe svoje. Ne. Torej, ne telovadba samo za telo, ampak ne, tudi za duha. Ne, to so padali, ne, če pomislimo, da je pomlad naroda v tem leta 48 bila, ne, in oni so koli se tudi na tem valu jahali in veliko naredili za rast narodne zavesti. Recimo, malo kdo ve, da so koli imeli tudi konjenico. Torej, niso imeli svoje organizirane vojaške odrede, ampak tista konjenica z vso opremo, ki je bila, ni bila borbena konjenica, vendar je nekega duha naroda, da ima tudi konjenico, ker takrat je konjenica kar neka pomembna, ne, vojaška struktura. Ne. Vse to so sokoli prinašali v slovenski narod in to zavest, pripadnost narodu, borbeno in kasneje, seveda so tudi te borbene odseke razvijali. No, že za časa Avstro-Ogrske, ne, pa potem Kraljevine Jugoslavije, je bilo to kaj razlike v delovanju teh sokolskih društv ali pa žup, ki so delovali na področju Jugoslavije ali pa Slovenije? V osnovni filozofiji se sokol s časoma nekaj veliko... Kaj je osnovna filozofija? Ja, osnovna filozofija je, da sokolska vzgoja ima štiri vrste vzgoje, in sicer telesno, narodno, moralno in demokratično. In če katerakoli teh vzgoj umanka, potem to ni več sokolska vzgoja. In tukaj recimo v smislu moralne vzgoje, ne, lahko rečem, da je njim bil najbolj pomembno človeško življenje. In to pomeni, ne, da če ti izgubiš kogarkoli, ne, se je narod zmanjšal za eno osebo in se s tem zgublja moč naroda. Ne. Se pravi, da se želi, da narod ustraja in da se razvija, razmnožuje, da ima svoje naslednike. V demokratični vzgoji recimo so uvedli, da so se kljub temu, da so bili v sokolu različnih slojev ljudje, socialnih slojev. Tam so se bili pa enaki, ne? Ja, imenovali so se bratje in sestre. In to je tudi ena taka pomembna kategorija, ki jo malo kdo v današnjem času prepoznava kot pomembno vsebino. Kaj pa različnih političnih prepričanj? Zdaj, politika verjetno ni igrala kakšno vlogo v samem sokolu, ali pač? Sam Sokol je imel pravila, kjer je bilo verovanje oziroma politično prepričanje prepuščeno samemu članu. Tako to je bilo uradno v pravilih. Ja, dodal bi še to, ne, da Sokoli so bili tolerantni recimo do vere tudi. Ne. Njim vera ni bila nekje, da bi izključevali ljudi, čeprav prevladuje mnenje, ker so liberalci najdeli v sokolih svoje torišče dela, ne, se je razvil znotraj skoraj bolj liberalni koncept gledanja na svet. Ne. Se je posledično zato so nastali tudi orli. Ne. Malo kdo ve, ne, da so orli nastali preprosto, ker so ljudje radi telovadili. Nekako v istem času? Ne, malo, veliko kasneje, 50 let kasneje, skoraj 50. Ne. In so ljudje radi telovadili in seveda, če so otroci hodili k telovadbi, ne, so imeli voditelji njihov vpliv tudi na njihovo vzgojo ideološko in je nek župnik, ne, oziroma kaplan je bil še tak na Jesenicah, se je pisal tako kot moj prijatel Ivan Čuk, ne, je začel organizirati za njih vadbo, ne, so se v začetku imenovali ne Sokoli, ampak Čuki. Tudi oni niso bili, ampak so bili Čuki. Ne. Potem je pa, ko so zaznali, da je to tudi dobro razšir to, ne, potem seveda je pa cerkev prepoznala tudi to, da lahko zbira svoje očice pri svoji telovadbi in so nastali orli, ki so bili pa seveda potem leta 1929 s isto oktroirano ustavo ukinjeni in takrat so bili samo sokoli še. Samo sokoli, ki pa so na nek način podpirali takrat oblast, ne, kralja. Ja.
V bistvu Sokol je, kralj Aleksander je ugotovil, da je zelo pametno graditi nek državo na nekih skupnih temeljih in glede na to, kako so Srbi, Hrvati in Slovenci različni v, že v jezikovnem smislu, v verskem smislu, v pisavi, v kulturi, v navadi, je, in ob tem, da je bilo sokolstvo v tistem času razvito v vseh treh današnjih državah, ne, je očitno ocenil, da bi, bilo, bi lahko tukaj najdel en skupni imenovalec in je pač izbral sokole, sokolsko organizacijo kot del, kjer, preko katere bo začel razvijati jugoslovanski narod. In, ja, prosim. No, jaz sem malo sedil nekim vedenjem novim o kralju Aleksandru, ker so v Srbiji neke knjige pisali, in tam sem zasledil, naj bi kralj Aleksandar že vsega začetka hotel Jugoslavijo ustanoviti, ne? Ampak da so Hrvati in Slovenci hoteli biti v imenu države in je bila kraljevina Srbo, Hrvatov in Slovencev, ne? Uh-huh. On je pa že skozi zgleda, prosim to, v tem bojo zgodovini, je bolj še jasno rekel, hotel Jugoslovane imeti. Jugoslavijo in jugoslovanski narod. In dejansko je bila nacionalna, jugoslovanska nacionalna stranka je bila najbolj prisotna med sokoli. Ker to idejo se je on odločil, da bo čez sokole gradil in zato bil tudi njegov sin Peter II. Ne, je bil starosta sokolov. Ne. Zabral obogat kralja in še starosto. Tako da to je bil pač projekt, ne, kako narediti jugoslovansko nacijo. Ki so jo nadaljevali tudi še po vojni. Ne. No in na višku tam 39. leta je bilo članov teh sokolskih društv samo v Sloveniji, okrog 40 tisoč. Kako pa so bili razdeljeni po regijah? Ne vem, Mariborska, Ljubljanska, ne vem, Župa se je. Ja, osnovna celica je bilo društvo. Več društev se je združevalo v Župo. Vse župe na področju Jugoslavije pa so tvorile Jugoslovansko zvezo. Društvo je imeli recimo še ene poddele, ki so se lahko imenovali čete, ne, recimo če bi bil sokolsko društvo v Kisovcu, bi lahko bila četa v Izlakah, kar pomeni, da je samo nekaj posameznikov, ki so tam del še vedno kisovškega društva, ampak dislocirana enota, bi rekli v današnjem času. So si bile enakovredne te župe? Župe so bile povsem enakovredne in v Sloveniji, na prostoru Slovenije, takrat je bilo pet žup, in sicer Mariborska, Celjska, Kranjska. Zasavje pod Celjsko spadalo? Zasavje je spadalo pod Celjsko, Novomeška in Ljubljanska. Pri tem, da Bela krajina je pa spadala pod Karlovško župo. Tukaj je vsaka župa, društvo župa in zveza so imeli svoje staroste, svoje načelnike. In zanimivo je to, da je Sokol bil izjemno dobro pravno urejen. Ustanovljen je bil zakonom in potem cela vrsta pravil in samo starosta je imel pravico podpisovati kakršne koli dokumente. Starosta posamezne župe? Ali pa društva. Ali pa društva. Starosta društva za društvo, starosta župe za župo, starosta zveze za celotno. Da. V področju Slovenije pa ni bilo nekoga, ki bi bil pa tisti... Samo eden ne. Samo eden ne. Glede na to, da so bila tudi srbska potem, ne, srbski sokol pa hrvaški jezik, tukaj se pa verjetno kralj ni upletal ali pač? Kakšen je bil jezik? Verjetno v Sloveniji slovenski? Ja, tako. Vsaka, bom rekel, župa je imela svoj jezik, pač glede na regijo, kjer je bila. In tudi vse jugoslovanski sokolski glasnik je izhajal večjezično in več v različnih pisav. Zdaj, če se malce pošalim, vsi smo šli skozi jugoslovansko ljudsko armado, ker pa je bil uradni jezik hrvaški. Eden, ne? V slovenščini jaz nisem slišal nobene, da ukazano. Tako da tu je bilo na nek način bolj demokratično ali pa narodno, narodom prijazno. Jaz bi celo tako rekel, da Murnik kot vodja slovenskega sokolstva, ideološki vodja,
je že leta 1904 rekel, Slovenec sem in kdo je več, da postavi Slovence na zemljevid sveta. Ne? Aha, Slovenec in da smo, sem in kdo je več. Ja, to je veljalo kot, da smo mi enakovredni vsem drugim narodom, a ne? In da se mi nimamo nobenega bat ali pa da bi bili manj vredni kot... Veste, to nam včasih kot... manjka, se mi zdi, tudi dan danes, ne? Ja, ampak to športniki zdaj že kar dober... Že znajo, ne? Ja, ampak zanimivo, da 33 let kasneje, to je rekel še v Avstro-Ogrski, ne? Ja. V Jugoslaviji pa rekel, tudi Srb ne reče, Srb sem in kdo je več, in Hrvat ne reče, Hrvat sem in kdo je več, on je hotel reči, vsi smo enakopravni, to je hotel poudariti. Se tako tudi razumem. Ja, ja, ampak ja. Zanimivo, da smo mi nekaj več. Ali ne, pa tako kdo je več, ja. Ne mi več, kdo je več. Tako da je bil zelo pameten človek. Bil. A on je kar nekako veljal za tisto prvo ime sokolstva v Sloveniji. Ja. Pa še vedno. V bistvu zdajšnje, bom rekel, raziskave vseh materialov, ki so v arhivih, pa vseh pisanih virov, bi lahko rekli, da je dr. Viktor Murnik oče slovenske telesne kulture. Pa ker je njegova zapuščina tako bogata v osnovnem in nesnovnem delu, da mu noben ne seže zraven. Recimo, v Sloveniji imamo nagrado po Blovdku, ampak Stanko Blovdek mu ne seže do kolen po pomenu, ki ga je dal dr. Viktor Murnik slovenskemu narodu. Čeprav ne, ker je zanimivo spet, več vemo o Stanko Blovdeku, ne? Pa ne vem, če vemo zdaj le več, ker mislim, da se tudi Stanka Blovdka poriva v pozabo. To je pa tudi res, razen kada je kaj, v planici. Veste, ko je bil posvet o dr. Viktorju Murniku, sem pač imel to srečo, da sem lahko to vodil, ta posvet, in sem poslušal 5 ur res odličnih razprav, ne, in na koncu sem mu eno ugotovitev rekel, da se mi postavlja vprašanje, kdo si posmrtno zasluži nagrado, ali Viktor Murnik Blovdkov, ali Blovdek Viktor Murnikov, ne. Potem takoj so pravoverni skočili, da demontiramo nagrado. Ampak ni res, to je samo izid, da se vprašaš, a res zbiramo prave ljudi za nagrado, a je res inženir Blovdek slovenski Prešeren na področju športa, ali je to Viktor Murnik? No, še mogoče je še nekaj zanimivo v sami organizaciji. Veliko je bilo, dobro je bilo organizirano, tudi veliko proračunskih sredstev, takrat državnih sredstev so prejemali za svoje delovanje, pa tudi kar nekaj zaposlenih je bilo skozi vsa obdobja. Ja, ampak to, v bistvu društva so primarno živela od članarin in cela zveza je najbolj živela od članarin, ker članarine so bile tiste, ki so bile res pomembne. Od države so dobivali posojila za izgradnje domov, ki so jih pa morali vračati in tako recimo sokoli zgradijo več kot 100 telovanc po Sloveniji. Tudi ne? Za gore, mimo grede. In to je bil v tistem obdobju res en tak presežek, ne, zaradi tega, ker so se ti domovi gradili prostovoljno, v glavnem prostovoljno. Tisto, kar je bilo pa nujno potrebno plačati, se pa poplačevali iz teh le kreditov po svojih. No pa tudi, če sam znam, tudi donacije so bile, ne? Te premožnične člani so donirali, so prevzeli breme doniranja in stroške tudi veliko, so posamezniki nosili, ne? Tako je bilo pa urejeno z izobraževanjem, s tistimi, ki so potem druge vadili, če govorimo o telesni kulturi? Ja, dr. Viktor Murnik ustanovi leta 1896 vaditeljski zbor in ta vaditeljski zbor prične z sistematičnim usposabljanjem kadrov in to je tisto, kar je za telesno kulturo bilo najbolj pomembno, da začne ustvarjati lasten kadr in od takrat naprej so bili neprenehoma ti vaditeljski tečaji, v katerih so bili predmeti anatomija, jezikoslovje, metodika, vadbe in podobno. Tako da se to v bistvu nadaljuje v današnji čas in od takrat naprej se ni nikoli prekinilo. Kako je bilo pa na kulturnem področju? Glede na to, da je bilo veliko kulturnikov?
Na kulturnem področju nekako podobno prevzemajo glasbena matica in pa dramatično društvo, ki vsi trije in Sokol in glasbena matica in dramatično društvo pa izhajajo iz čitalništva, iz čitalnic. Ne. Prej v uvodu smo govorili nekaj o Petru Kauzerju, o olimpijski medalji. Ker precej Sokolov je bilo tudi, je domov prineslo tudi olimpijsko medaljo. Med njimi, če se ne motim, tudi Leon Štukelj, ne? Šest. Ja. Ja, to je pa. No, tukaj pa gre zasluge dr. Viktorja Murnika, on se je ukvarjal z razvojem kvalitete. Aha. Poleg tega, ne samo kvantiteta? Ne, in ne, on je bil, izredno je povezal ritmiko, glasbo z prostimi vajami, tukaj je on bil neverjeten, ker je ovladal tudi klavir. Seveda, poleg tega je pa posvetil razvoju kvalitetne gimnazije, telovadbe. No in produkt tega je bil ne samo Viktor Leon Štukelj, ampak tudi še vrsta drugih odličnih tekmovalcev. Ne. Seveda, mi vemo najbolj znano po tem, da je se smrtno ponesrečil Malej, on je bil doma z Bistrice, ne, Bohinjske Bistrice, in je tam tudi lepo posvečeno nekako priznanje, kaj se je zgodilo, in tudi njegova čepica je tam sokolska, tako da je dovolj pozornosti. Vendar, če gremo nazaj na tekmovalno področje, ne, so bili tukaj res neverjetni posamezniki. Seveda je Leon Štukelj tukaj izstopa kot najbolj uspešen posameznik, ki je potem še leta 1996 promoviral Slovenijo v svetu bolj kot ne vem kdo, vsi politiki in vsi skupaj. Ne. Mogoče skoraj primerljivo, kar zdaj Dončić recimo dela v tem letu, ne? Recimo. Da o njem vsi pišejo. Ne? Recimo. Takrat se pa spomnejo, ne vem, Clinton je bil na teh olimpijskih igrah in skoraj da ni mogel verjeti, ne? Ko je priletel Leon Štukelj na odar. Ja, to je bil Labodi spev Leona. Ja. No, trenutno je v Dolenjskem muzeju zelo dobra razstava o Leonu Štuklju in bo odprta do sredine novembra in to se splača pogledati. Se splača. Ja, zaradi tega, ker je skoraj celo njegovo življenje zelo lepo predstavljeno z stvarmi, ki si jih ne bi mislili. Leta 24 je šel na olimpijske igre s tako velikim kovčkom, ne vem, če se da to pokazati, v velikosti štiri tehle knjig, aha, tako še. Potem leta 36 se kovček poveča skoraj krat dva, v Atlanti je pa že skoraj krat štiri. To so take drobni detajli, kako se je tudi ta ekonomija življenja in bogatstvo, ki ga nosi s seboj, spreminjalo. Že takrat je veljalo, priden športnik, tudi ponovadi priden dijak, priden študent, to še dan danes velja. Če si dobiš neke tiste športne navade, urnik, ti potem tudi v šoli kar precej dobro gre. No, in Leon Štukelj je zagotovo, ne, doštudiral do pravnika. No, zanimivo pa tem, da on je bil res kompleten človek. Vsi do zdaj vemo o njem, o telovadcih, o teh, da je bil pa odličen sodnik, pravnik, ne vemo, ne. Da je tudi premišljeval veliko, tudi vrednoto je politične sisteme, da je imel svoje politične stališča, o tem pa ne vemo. Ki jih ni spreminjal, mimo grede. Ni jih spreminjal. Bi pa sam nekaj bil recimo njegovo misel o sokolstvu, ko se ravno sokolje smo začeli pogovarjati, ne. On prav, ko smo šli iz Avstrije ven, v bistvu ni več potreba po sokoljih obstajala, ker smo nekako prišli kot svobodno radot med Slovane, med, ne, to je on rekel, in ni bilo velikega vzroka. Vendar, ko bomo šli pa v Evropo, bo pa spet potreba po sokoljih. Zanimivo, kako je on razmišljal. Takrat bojo pa veliki narodi tako močno igro vodili, da če bomo hoteli kot narod obstajati, bo tudi potreba po sokoljih. Se pela, seveda ne po kopiji sokolov, po sokoljih. Po sokoljih. Nekaj z narodno vsebino. Tako. Ja. Ja, s takšnom, da imaš tudi druge rad, ne? Ja, ja, seveda. Ne poveličevanje samo svojega naroda. Kdaj lahko štejemo, ne vem, ne za to, ampak bolj približevanje konca Sokolov? Zdaj, v času Jugoslavije, kraljevine Jugoslavije,
recimo takrat so bili že komunistična partija organizirana, bi bila od nekega leta naprej prepovedana, ampak ilegalno so predelovali in nekako ilegalno so stopili tudi v skole, ne? Z namenom, ne vem, prevzeti jih? Ja, v bistvu je partija po prvi svetovni vojni ugotovila, da je telesna kultura zelo pomembno turišče človekove dejavnosti in da je potrebno dobiti ovčice pod svoje okrilje, podobno kot tudi cerkev z orli. In so začeli ustanavljati športna društva, ker so pa delovska športna društva, ker so pa bili preveč politično vpeti v delovanje in tudi na svojih športnih terenih izkazovali zelo take značilne politične nagesla, so jih prepovedali. In s to prepovedjo se je zgodilo pa to, da so vseeno hoteli dobiti pod vpliv neko drugo telesno kulturno organizacijo in ker je pač ORU bil tudi ukinjen, so ugotovili, da je sokolska organizacija kar ta pravo turišče. Zakaj? Zaradi tega, ker so ljudje liberalno usmerjeni, ogromno mladine imajo, zelo veliko finančnih virov in po Leninu je pač, če se dela revolucija, potrebno narediti svojo vojsko in so ocenili, da je sokolska organizacija zelo ta prav medij za to, da bi ga prevzeli in s tem naredili lažje svojo vojsko. In kaj se to začelo dogajati? Zdaj uradno po tistem, kar smo se učili tam 40. leta, ampak bistveno prej že, ne? Ali pa kar preberemo? To se začne v bistvu z vnosom teh komunističnih idej v Sokola po prvi svetovni vojni, ko prihajajo ujetniki iz ruskega ujetništva nazaj v Slovenijo. Mi dva sva celo v teh življenjepisih, ki sva jih brala od komunistov, ugotovila, da je bil najbolj tak prvi komunistični ideolog, ki je prenesel komunistično ideologijo v Sokola, Alojz Ivanetič iz Novega mesta. On je bil knjižničar v Novem mestu, knjižnica je bila v Novem mestu izjemno bogata, imela nekih 15 tisoč knjig in je vzporedno vodil še tajno knjižnico z marksistično literaturo, ne, pod pultom. In pač mlade navduševal za to idejo in prvi tak dober učenec je bil Lado Ambrožič, kasneje general Novljan, in ko ga pošljajo iz Novega mesta na sokolski voditeljski tečaj v Maribor, leta 1931 se tam spozna z Vrunčem in Apihom, ta dva sta v povezavi s Poličem, Rusem in Lubejem in kar naenkrat dobi partija zelo močen vpogled in vpliv znotraj sokolske organizacije. V neko članstvo, ki je že bilo, ne? V to članstvo, ki je že bilo. Ki ga ni bilo treba pridobivati, ne? Ne. Je pa bilo potrebno navodilo partije tem, ki so bili v Sokolu, je bilo ali da naj poskrbijo, da se društvo prevzame, da bo v celoti sledilo partijski ideologiji. Če pa to ne gre, je pa treba društvo razbiti, da se vidi, kdo je za partijsko ideologijo in kdo je proti. No in kako je to šlo recimo s članstvom skupaj, ker prej ste dejali narodna zavest, ne? Spoštovanje svoje nacije, zdaj partija je pa po Leninovo bolj internacionalizacijo, ne? Ljubila. Ja, samo, veste, zanimiv, mislim, da je, če se bom prav spomnim, je v Dresdnu leta 26 bil partijski kongres, kjer je bilo sprejeto, da je treba Jugoslavijo razbiti. Ne? In kako hočeš Jugoslavijo razbiti, tako da začneš narode podpirati. Ne glede, kaj Lenin rekel, internacionalizem. Ampak Jugoslavijo razbijaš tako, da propagiraš narode. Samo bitnost narodov. In to je partija počela. Takrat, ne? Veste, in tako da to se je partija zelo spreminjala uporabnost nekih metod, ne, enkrat skupaj držati, enkrat pa narazen jeti, ne, kukor je pač
politična situacija narekovala. In kako jim je uspevalo to potem v teh posameznih društvih, pa mogoče tudi širše na župah? Ja, leta 1936 je bil en zelo velik proces sodni v Celju proti komunistom, ki pa so bili vsi sokoli, Mak, Šnuder in podobni. In na tem, po tem sodnem procesu se je sokolska organizacija šele zavedla, da komunisti vstopajo v njihovo organizacijo. In je takratni podstarosta Engelbert Gangl dal okrožnico, da naj se pove, koliko je mislijo, da je članov komunistov v sokolski organizaciji in se je izpostavil, da novomeška in ljubljanska župa imata kar velik komunistov med sokoli, medtem ko ostale tri župe so relativno z majhnim številom. Gangl je takrat posebej dal nalogo, da se ne sme nikogar obtožiti komunizma, ker to je pomenilo neposredno, da bo nekdo šel na sodišče in potem tudi v zapor. Da ne bi, bilo to prepovedano? Ker je bilo to prepovedano, da ne bi komu naredili krivice. Aha. Na drugi strani je pa tudi partija ugotovila, da, taka, da se tako pokažejo komunisti znotraj Sokola, da ni dober. In so te ta glavna imena komunistična potegnili ven iz Sokola, in so pustili v Sokolu samo njihove ideološke pripadnike, ki pa niso bili člani partije. Zato, da bi se zavarvali in da bi še bolj zgledali, da partija nima neposrednega vpliva. In bi to zgledalo, kot da je to nekakšno levo krilo Sokolo? Ne, ni bilo še tako. Ni bilo še levega krila Sokola. Mislim, da jaz sem zgledal, da levo krilo Sokolo je po vojni nastalo. Ne? Takrat so pa se imenovali mladi ali pa demokratični, oni so se za demokracijo borili. S tem, da boste videli na koncu, kaj so oni smatrali za demokracijo, kaj so govorili ti izpostavljeni člani Sokola na kongresu, kjer so se ukinili. Da nam prehitevajo dogodkov, no, bom potem povedal. Potem se tega dotaknili, ja. Zanimivo je, tudi to delovanje takrat okrog Sokolov, koliko so sami člani Sokolov opažali, da prihaja neka ideologija v Sokolo, v sokolstvo. In mimo grede, vse, kar ste napisali, pa kar govorita, ne, sta preučila preko ne nekih arhivov takšnih, ki bi aha, ti so nasprotni komunistov, ne? Ampak njihovih arhivov, ne? Tisti, ki obstajajo, komunističnih arhivov. Ja, vse, veste, po drugi svetovni vojni je zelo malo arhivov ostalo, rečemo, teh originalnih sokolskih arhivov. V bistvu vsi arhivi so vezani na partijo, ker ta arhiv se pa zelo dobro vzdržuje. Ne? In tukaj je res izjemno bogatstvo podatkov. In vas pa pogledala več kot 15 tisoč življenjepisov slovenskih komunistov, predvojnih in pa medvojnih. In lahko ugotoviva, da je količina komunistov, sokolov praktično ves čas podobna v proporciji glede na vse komuniste. Ta predvojna zgodba, ko komunisti ugotovijo, da so jih že veliko odkrili, se nadaljuje s tem, da ostanejo eni mentori ostalim, ki so jih pustili. Recimo, tak primer je v Ljubljani narodni heroj Max Nahlik, ki je nadzoroval Ljubeja, Poliča in Rusa in preko njih vplival na delovanje znotraj sokolske organizacije. Tudi, če bi partiji uspel prevzem ljubljanske župe, ki je bila vodilna sokolska župa, potem bi imel prosto pot, da bi praktično vsi sokoli postali tudi komunisti. Ampak se tudi na nasprotni strani niso bili trapasti ljudje, ne, in so to ugotovili, ne, in so potem na tako imenovanem taborskem procesu, ki je trajal 4 mesece,
To je bilo leta 1939, a ne, so naredili disciplinsko razsodišče in po štirih mesecih so Lubeja in Poliča izključili iz Sokola na taboru. Rusa niso mogli zaradi tega, ker Rus ni bil član tega Sokola na taboru, ampak Sokola za Bežigradom, kjer pa ni imel nobenih upravljavskih funkcij, bil je samo navaden član. Ne. Ob tem taborskem procesu takrat, ko so izključili tale dva Lubeja pa Poliča, se jih je veliko odločilo, da ne bo več članov, ne, in so nehali plačevati članarine, so bili zaradi neplačevanja članarine izključeni. Med temi člani najdemo pa taka zelo poznana imena, Mitja Ribičič, Franc Kutin, Bojan Polak Stjenka in podobno. Znani potem kasnejši revolucionari. Ja, tako. Kaj se pa zgodilo na pragu druge svetovne vojne? Ja, na pragu druge svetovne vojne se je pa zgodilo to, da je partija, ki je sicer leta 32 začela prevzemati Sokola, imela za cilj, da obogati frontno delovanje in je v ta namen že leta 39 ustanovila Društvo prijateljev Sovjetske zveze, ki ni bilo nikoli registrirano, vendar že tam so tudi Sokoli, pa krščanski socialci, kakor prav naš Boris Pahor iz zamejstva, ne, so sodelovali pri ustanavljanju tega društva, ki pa ni bilo nikoli registrirano. No in tudi po zapisih, pričevanjih Josipa Vidmarja, naj bi to društvo predhodilo ustanoviti protiimperialistične fronte. Ne. Protiimperialistične. Ja, o tem je že toliko pričevanja, da mislim, da je res neukusno, da se še zmeraj izmišljuje in lažno prikazuje, da je bil Josip Vidmar prvi predsednik osvobodilne fronte. Ne. Josip Rus v svojih spominih zelo jasno pove, da je bil on tist, ki je bil. Da so šele leta 43, mislim, da je bilo januarja na Babni gori, so se sporazumeli, da je treba malo lepši obraz prikazati, da je treba enega kulturnika postaviti in to je bil Josip Vidmar, ki je bil taka figura, a ne? Širša ni bil, ne? Tako bom rekel. Lik Josipa Rusa, ne? In zato se je to zgodilo, ne? Seveda, in to frontno delovanje ne bi pokazala enotnost naroda. Vendar ta ustanavljanja te osvobodilne fronte ima nekak večje posledice, kot mi mislimo. Namreč, iz kje izhaja to, ne? Tukaj se moramo pa malo vrniti, ko smo mi ta velik material študirali, kako ga treba urejati. Veste, to je bilo en kup nekih podatkov, neke, kako to urediti in so vzela za model eno knjigo Leninovo obračun z renegatom Kautskim, kjer je zapisan model, kako mora potekati revolucija. To ne bo preveč obremenjujoče, zato tako kot v Sovjetski zvezi je potekala revolucija dve deli, najprej mečanska, potem pa sovjetska. In tako je bilo pri nas, ne. Vsi mislili, kaj se pa zgodi z Dolomitsko izjavo, ne. Dolomitska izjava je samo javni prehod na sovjetski del revolucije. Za meščanski del so rabili pa Sokole in pa krščanske socialce. In da je to ni slučajno nastalo, se vidi po zapovedih Lenina, da je treba svetovno vojno izkoristiti za svetovno revolucijo. In to je partija začela že leta 32. Ne? Tako, kad hoče nekateri prikazati, da je revolucija bila neka spremljajoča odpor proti okupatorju. Ne. Ne, pre revolucija? Revolucija je bila bistvo vsega našega dogajanja in vse tisto, kar nas odvaja. Sveda ima odpor proti okupatorju svoje vrednote in mislim, da ga ni Slovenca, ki ne bi to priznal. Sveda je pa bila stvar res bistro prepojena strani partije in so prepričani, da tako kot v kemiji spojine, ne, je težko ločati. Zmesi lahko hitro ločeš. Spojine je pa zelo težko. Čeprav z elektrolizo je to da. Ne, čeprav verjetno so bili pa kar precej v dilemi. Nekaj časa sta imela celo podpisan pakt tako Rusija, Sovjetska zveza oziroma Nemčija, ne? 39. leta je bilo to še vse drugače, ne?
Tudi 41 je bilo drugače, do 22. junija. Ja, tako. Seveda je bilo. Je bila protiimperialistična, ne? Tako, proti Franciji in Angliji. Ne proti... Ne proti... Okupatorju, ne? Nemčijo, ja, proti okupatorju ne. Ker je bil ta pakt in je bilo treba... Moskva je vodila igro, ne? Tukaj se mi pač predstavljamo, da je to bilo neki... Da se lahko delo kar shodil, pa ni bilo tako, ne? Urodja. To je bilo orodje, to je bila svetovna revolucija, ki je bila strogo zakoličena in tako teče, nič drugače. Uh-huh. 27. aprila ali pa 26. aprila naj bi, ne, doslej se je tako govorilo, v OF, Osvobodilno fronto, pristopila tudi Sokolska organizacija, ampak že prej ste povedali, tista dva, ki sta bila tako izključena. Ne? Ja, to je en tak mit, ki je bil najbolj sladek, da smo ga razbili. Ne? Namreč, že pravna ureditev Sokola ne, pove, da lahko samo staroste podpisujejo kakršnekoli dokumente. Ne? Tako ste prej povedali. Takrat v Ljubljani je bil to Viktor Murnik, v Kranju Jaka Špicar, v Novem mestu Ivan Vasič, v Celju Jože Smrtnik in v Mariboru Milan Gorišek. Nobeno teh ni podpisnik OF-a, se pravi, Sokolska organizacija uradno ni pristopila k OF-u. Zaradi tega, ker Rus je bil navaden član Sokola za Bežigradom, ni bil nelegalen, nelegitimen zastopnik Sokolske organizacije. Še več, če bi hotel govoriti o tem, da je šel Sokol v OF, bi moral vsi župni staroste podpisati ta dokument. Podpisal ga je pa en navaden član. To je tako, kot če bi v današnjem času, ne, jaz kot državljan Slovenije podpisal pristop k NATO paktu. Ali pa nekdo, ki dela ja. Na fakulteti, podpisal ja. Ne vem kakšen dogovor, brez rektorja. Ali pa tako, ja. Ne? To je prav neverjetno, kako, ampak tudi to, recimo Lenin v tem delu, katerega je omenil Aleš, ne, napiše, ne, da za partijo ne veljajo nobeni zakoni, nobena ustava, nič. Oni so premočrtni, grejo tja, kamor oni hočejo in vse drugo je nepomembno. Ne. In tukaj se tudi recimo v tem konkretnem primeru, ne, podpisa vidi ta nespoštovanje pravnih aktov. Zdaj, v knjigi lahko preberemo tudi še pred vojno v nekih trojkah pri tistih mladih, ne? Ampak jaz se spomnim tudi nekih drugih trojk kmalo po 27. aprilu, ko je samo v tej ljubljanski kotlini umrlo, ne vem, tam v prvem letu vojne, ne strani okupatorja, ampak teh aktivistov, ne vem, okrog 1000 Ljubljančanov, ne, sindikalistov, politikov, verjetno tudi kje Sokolov, ne. Ja, veste, ta zgodba je zanimiva, ker dokazuje, kako se je partija že pripravljala na revolucijo, ne. Ko so prišli te sovjetski, ruski begunci, niso bili še sovjetski, pred sovjeti so bežali, k nam so pripovedali, kako so komsomolci neverjetna energija, če združuješ te mlace, to ti obrnejo na glavo, celo državo, ne. In se je posvetilo, da je treba, ne se starejšimi ljudmi ukvarjati, ampak z mladino. In so začeli po tem pripovedovanju ruskih teh prebežnikov, migrantov, recimo načelniki, kot je Lube in Poli, so si izmislili igrico, lov na lisico, veste, to je taka orientacijska igrca, kjer lisica nekaj spusta neke sledove in pol otroci jo išejo in jo najdejo, ne. Trojke. Ampak ekipa, ki pa to dela, je pa trojka. In trojka, ki ne sme nobeno povedati, kdo je te trojke, niti staršem, bratem, sestram, prijateljem, samo višji, enemu višji v trojke pozna in mora Boga tizga. Ne? In namreč, zakaj to govorim, ne? Da je to bilo pomembno. Ti si psihično vzgojil ljudi, da funkcionirajo kot trojke, da se znaš čuvati skrivnost in tako. In jo uresničevati, ne da bi dvomil. Tako so zaščitniki delovali in tako je voz deloval. Namreč, zakaj to govorim, ne? Najbolj znane vosovske trojke, ki so delale to, kot ste vi rekli, ne?
ko so začela se zanimati, to so sprašvala, ko je bil kakšen sokol, tudi vosovcu, ben ni vedel samega. Kaj so ugotovila na koncu? Da so praktično vsi vosovci bili sokolje, ne. In večina z njih iz spodne Šiške, da je bilo iz sokol, ne vem, dva, tri ali koliko je štirka, ne. Ja, Brajnik, Runko in tako naprej. So bili dober dril, ne, prej. To, so bili sposobni ljudje, ki so bili telesno, preskipno, včasni potem pa psihično pripravljeni. To delati. To delati, ne. In čisto tudi nasprotju s sokolom, ne, streči ja, po življenju. Ja, seveda. So bili, bili so pač orodje partije, ne. To se pravi, partija se je res načrtno pripravljala na to revolucijo. Imela je trdo jedro, ki je bilo dejansko, bom tako rekel, občudovanje vredno. Ne govorim o posledicah, o delovanju govorim, ne. Jaz bi tukaj sam dodal, da so te sokole, ki so bili vosovci, ne, iz spodne Šiške dodatno vzgajali v delovskem društvu Vzajemna, kjer so imeli očitno ta dodaten dril, da so postali morilci. Tudi med žrtvami, ne, recimo prva taka sokolska žrtva je Fano Šemar, že septembra 41, ki želi narediti svoj odpor, ne, izven OF-a in ga takoj spravi na drugi svet, ne. Pri tem, da prej smo rekli, ne, sokoli so se imenovali bratje in sestre, ne, in sokoli, vosovci morijo brate sokole, ne vosovce. To je še dodaten ta, bom rekel, groteskna pojava te ideologije, da ti enostavno zavržeš tisto, kar je najbolj pomembno človekovo življenje, ne, in se podrediš ideologiji. In tudi Ljubej smo dala posvetilo, ne, rdečo knjig, najini knjigi, verjamemo samo tisto, kar je zapisano s krvjo. In to je recimo Ljubej v svoji knjigi za sokolskim praporom večkrat navedel, da je bilo glavno vodilo. No, tako je na začetku vojne, sta pa tako Nemčija, tako Italija sokole zakonsko prepovedali, če se ne motim. Kaj se je dogajalo vmes potem v času druge svetovne vojne s sokoli? Torej, tistimi, ki se niso pridružili OF-u. Če bi lahko samo dopolnil, prejem bom to odgovoril, bi samo še nekaj povedal. Ne? Poglejte, Lenin je med drugim zapovedal, da je treba staro vojsko pomagati, da se razkroji, da razpade in da je treba novo vojsko delati, ki bo komunistična, ki ne bo nobenemu podrejena, ki ne bo nas spoštovala. In skozi ta vidik, skozi uresničitev tega vidika, je treba gledati zaščitne zakone. Namreč tam je Vos imel svojo teoretično podlago za ostreljevanje bratov sokolov, kjer je bilo potem navodilo, da je treba ta odlok razumeti tako, da vsak, ki odvaja sile v borbi proti okupatorju, čeprav se bori proti okupatorju, ga je treba že smrtno kaznijo kaznovati. To se pravi, vsi, ki bi skušali neko vojsko, ki bi ob koncu vojne bila alternativa komunistični vojski, je treba že v kali zatrti. Tudi, to je voznilo. Tudi Mihajlovičeva četniška, ne? Ja, ampak če gremo na slovenske razmere, so pa te, ker Vos je bil specifika Slovenije, šele pol se je širil na Jugoslavijo. Mi smo bili kar nekaj prednjačeni na parih stvarih, ne? In Vos je ena od teh stvari, ne? Spravo, že v sami kali, že leta 41 se je začela zatirati, da ja ne bi nastala kakšna druga vojska, ki bi narod brnila pred okupatorjem. Kako je bilo po sokolsko legijo, ki je nekako nastala? Ja, tako je, tudi sokoli, te uradni, so imeli svoj vojni načrt v primeru vojne, ker so vsi vedeli, da se vojna bliža, in so šli takoj tudi v ilegalo. To se vidi potem, da recimo do napada Nemcev na Jugoslavijo, ne, je v dnevnem časopisu ogromno nekih člankov o tem, kaj se bo dogajalo v sokolskih društvih, rezultati tekmovanj, usmrtnice in podobno. 6. aprilom dalje nič. Sokol takoj nekako ustanovi sokolski vojni svet in pa tudi tako imenovano sokolsko legijo.
to ni bila velika formacija, ampak ni bila niti mišljena, da bi bila bojna formacija, ampak predvsem obveščevalna formacija. In ko se je bližil zaton Italije, so želeli s to formacijo pomagati zaveznikom, ki ne bi se izkrcali v Jadranu, da jim naredijo zaščito in da se z njimi skupaj združijo. Podpirali pa so kraljevo. Ja, to je bil del JVD, Jugoslovanske vojske v domovini. In tudi najdla sva en zapisnik, kjer piše, da je Sokolski vojni svet šel do članov OF-a, da bi se pridružili. Ampak v trenutku, ko je bilo vprašanje, kakšna bo družbeno ureditev po vojni, je šel vsak sebi. Medtem, ko so bili Sokoli za demokratično ureditev, so bili te levi, komunistični za enopartijski sistem. In tukaj niso dosegali soglasja, zato so šli po svoje. Ob kapitulaciji Italije, pa recimo v Grčaricah, kjer je bila večina te Sokolske legije kot bojne formacije za pomoč zaveznikom pri izkrcanju, jih je pa pač partizanska vojska zajela s pomočjo italijanskih topničarjev in jih potem v Kočevju na procesu, rečemo, v dobrem tednu obsodila, usmrtila. To se ve številka približno? Koliko je bilo res članov? Ja, tam okoli 200. Okoli 200. Ne me pa reči, ker se ne ve čisto točen, kdo je bil član. Kdo ni bil, ja. Ker v Grčaricah so bili tudi drugi vojaki, ne samo člani Sokolske legije. Ne. Ampak hotel sem pokazati to razmerje. Ne. Sokoli so si vzeli 4 mesece časa, da so dva člana izključili iz organizacije. Ne. V Kočevju so pa po zelo hitrem postopku v enem tednu zbrisali sveta veliko Slovencev. Tako kot tudi na blizu ali pa še več kot 100 tisoč takoj po drugi svetovni vojni, od beguncev do domačih ljudi, državljanov. Tudi mnogo Sokolov je moralo biti med njimi. Ja, zagotovo. Kaj se pa po koncu druge svetovne vojne, to ste pa že vi, potem nekako načeli zgodilo Sokoli? Ja. Zdaj, kapitulacija Italije je bila, vojne je bilo konec, Nemci so bili poraženi. Zakoni torej ne veljajo več, tisto, kar so oni prej prepovedali. Ja. Ali pa zapovedali. Po informacijah pri pravnikih, čeprav je tudi za mnoge ugledne pravnike to še nedorečena zadeva, vsi se izogibajo temu, kateri zakoni so veljali, vendar prevladuje prepričanje ali pa tolmačenje, da se takoj potem, ko je konec, ker kapitulacija okupatorja, nehajo veljati tudi njegovi zakoni in se vzpostavi pravni red, ki je bil pred pričetkom vojne. In tako naj bi do, veste, je bila ustavodajna skupščina enkrat novembra, da je bila, ne, vmes naj bi veljali zakoni, ki niso bili v poreki z tisti ključnimi načeli javno, ja, ne, in Sokoli sigurno niso bili v poreki, ne, bi mogli razformirati Sokolo potekati po principih, po zakonu o Sokolu kraljevine Jugoslavije. Vendar zgodilo se je pa tako, da je bilo tam, da so bili povabljeni na to zaključno, ali pa kako rekel, mašo, samo Sokoli, ki so bili pripadniki OF-a in so mogli po najdenem dokumentu, so mogli potrdilo krajevnega OF-a, mi to vsi zastopniki so bili tam. Poleg tega je bilo tam prisotnih, to mislim, da če se številka prosto na okolj 300 delegatov družbeno-političnih skupnosti, pa še pol slovenske vlade. To je bil ta proces na taboru, kjer so skepali. Ja, sklican je bil nelegalno, nelegitimno, spet strani teh izključenih članov. In najhujš, kar je se na tem zboru zgodil, je bilo to, da je Josip Prus rekel, da je sokolstvo v komunizmu našlo uresničitev svojih ciljev.
To samo dokazuje, da Rus tudi v filozofiji ni bil noben sokol. Seveda, vse ostalo je potem tudi šlo, a ne, tudi saj imovina je bila nacionalizirana, vsi domovi so šli, ampak s tem je dal vedeti, ne, da ta sokolska vzgoja, ne, kot smo jo omenili na začetku, telesna, demokratična, moralna in narodna, da so v komunizmu potrjene. Ampak pomislimo zdaj, ne, v SFRJ Slovenija kot narod, kot država je bila sicer formalno enakopravna, ampak ljudje niso smeli izkazovati pripadnosti kar veliko desetletij po vojni. Demokratična vzgoja je v totalitarizmu nesmisel, zaradi tega, ker deluje po vojaških principih od odzgori na vzdol, se pravi, da ne gre za demokracijo od odspode na vzgor. Čeprav je Kardelj to mislil, da samo upravljanjem, ne, vsaj formalno pokazal, da to tako je, ampak vemo, kaj smo to živeli. Ne. Moralna vzgoja v trenutku, ko je morala, da lahko ubijaš človeka, pol morale ni več. Ne. In to je dovoljeno vse. To je dovoljeno vse. Ne. In vse te tri stvari, ki sem jih do zdaj naštel, so kolstvom so v popolni opreki. Ampak telesna vzgoja, ta je pa dobra v vsakem sistemu. Zakaj? Zato, ker so ljudje bolj zdravi, ne? Je treba manj bolniških, večja produktivnost, kar je tudi med drugim že pisal dr. Viktor Murnik. Ta je bila pa dobra. Ne? In zato so tudi potem ustanovili DTV Partizan ali pa TVD Partizan. Tako, a ne? Po celi Jugoslaviji. Ki govori, da je to društvo za telesno vzgojo ali pa se pravi, telesna vzgoja je bila edina res dovoljena vzgoja od sokolske vzgoje. Tako da mi dva malo ni s tem nič presenetili, da, v bistvu, da so vsi totalitarizmi 20. stoletja sokole ukinili zaradi tega, ker... Tako nacizem, fašizem kot komunizem. Komunizem. Glih zato, ker je ta filozofija sokola bila tako široka, pa s temi štirimi vzgojami tako močna. In ni šla skupaj z njimi. Z nobenim totalitarizmom to ne gre skupaj. Kaj pa starosta, starešina, Viktor Murnik, kako je to sprejel? Ja. Nekaj zanimivega je povedal. Z osvetlitev je treba vedeti, da je dr. Viktor Murnik bil taka oseba, da so skozi ga hotel inkorporirati v svojo gledanje, v svojo filozofijo. Že pogledajte, kaj je zanimivo, nisem omenila danes, ko so šli sokoli podločiti Ljubeja, Poliča in Rusa v protiimperialistično fronto, ne, so šli šele jeseni, post festum, enkrat septembra, vprašali dr. Murnika, če so prav naredili, da so šli, baje je rekel, da je prav, ne, ampak post festum so šli po pol leta vprašati ga, ne, da jih je potrdil. To se pravi, da so se vedno hoteli pokriti čez njem. Z tako avtoriteto, kot je on bil. No? In na tem pogrebnem srečanju na Sedmini, ne, je tudi on bil povabljen, seveda je pohvalil sistem, vse je, kar je, ampak njegovi zapuščini so pa najbolj pomemben stank, ne, kralj je mrtev, živel kralj. Ne. Se pravi, on je pa res Tita videl že v pravi luči, že pred vsemi. Ne. Ker, je napovedal, da je to novi kralj. Ne? Da bo do smrti. Pa ne samo do smrti, kralj. Da bo vzel vse simbole plemstva in kralja. Ne? Kaj je? Vzel mu Ilovišča, Karadžorđevo in vse. Ne? Ker lov je bil pa tak simbol plemstva, da to so pa mogli delati. Potem se je naselil na Dedinje. Ne? Potem je samo Slovenija vila na Bledu, Brdo. Vse to je šlo. Ne? No, in tist, ki je bilo pa res za najbolj zanomiv, ki so pa pol odkrila, v bistvu so to Srbi odkrili, nisem mi, smo sam najdeli tam, je pa ta famozna štafeta. Ne? Štafeta mladosti. Štafeta mladosti, ki so mislili, da je avtentična. Ne? Pa da je za njegov rojstni dan, ki ja, je tudi zlagan. Ja, to so vse naredili, pol ritual so lepo naredili. Ne? No, daj ti povej, ki si pa globi, ki jaz sego tukaj, ja, do Sarajevskih sokolov. Ja, ampak pred vojno so v čast kralja Petra I. Že imeli štafeto
In sicer iz štirih koncev je šla nekaj. Ta je šla na konc, malo kasneje. Ne? Ta iz štirih koncev je hotela biti pa pol čas polnoletnosti kralja Petra II. Ne? Ampak je vojna prehitela. Ne? Vojna prehitela, čeprav se je en del tudi odvil, kot generalka se je odvil. S to razliko, da za kralja Petra I. se je končala na njegovom grobu, za kralja Petra II. Bi bil pa to center v Beogradu. Pa ne samo ta štafeta mladosti, meni je bil še veliko večji presežek te kraje, simbolne, absurdne kraje, himna Hej Slovani, ki je bila ena od sokolskih himen, ki so jih jo prepevali na skupih sokolstva, mednarodnega sokolstva, ne, ker združuje slovanske narode, Čehe, Poljake, Bolgare, čeprav Bolgari, zanimivo, niso imeli sokolov, ampak junake, ampak so bili del tega sokolskega gibanja. Ne. In to, da pa ti še himno pol ustoličaš kot del sokolske tradicije, prej se pa sokole v kinu, je pa res taka precej huda kraja. To je pol tisto, tujega nočemo, svojega ne damo, tuje hočemo, svoje pa tudi ne damo. Ne? Tako. Bo bolj držalo. No, iz teh sokolskih društev so potem, tako ste dejali, telovadba je še vedno živela, kaj drugega pa ne, ne. Kaj se pa naredilo s temi starešinami teh žup, ki so preživele vojno, so bile na obrobju? No, recimo, dr. Viktor Murnik kot oče slovenske telesne kulture je bil postavljen v popolno osamo. Tako da... Mimo grede, olimpijec, nosilec zlatih, srebrnih, bronastih medalj z olimpijskih igr, Leon Štukelj je tudi bil bolj tako, nič skoraj nismo vedeli v njem. Ja, res je. Potem Jožef Smrtnik, ki je bil celo pod starosta po ganglu Sokola kraljevine Jugoslavije, je zginil neznano kje po vojni. Sam ocenjujem, da je verjetno izgubil življenje v Teharju. Ne ve se pa točno, kaj se je z njim zgodil. Jaka Špicar je bil že med vojno najprej na odstrelu Nemcev, pa so ga spravili v Ljubljano iz gorenjske okupacijske cone v Ljubljansko krajino. Je vojno preživel, ampak tudi po vojni povsem nepomemben dejavnik. Milan Gorišek iz Maribora je bil ob okupaciji preseljen v Bosno in tam se za njim zgubi sled. Ivan Vasič je pa preživel vojno in je tudi ostal pol v Novo mesto, ni imel pa potem neke kakšne zelo vidne vloge. No. Kje se ta zanimiva knjiga dobi? Išla je pri Študijskem centru za narodno spravo. Tam se lahko naroči, je tudi v knjigarnah. Tudi. Je pa to zdaj, kar držite, že druga naklada. Že druga. Prva je bila 500, druga verjetna tudi. Torej, kar veliko zanimanje. Kako sta pa vidva povezana s sokolstvom? Kakšni predniki? Zakaj vaje je to tako zanimalo, da sta šla to raziskovati? Ne vem, 15.000 dokumentov. Ja, moj oče je sicer bil sokol, ne? In je pač kot nemški vojak končal življenje v Rusiji. Ne? To pač tako življenje teko. Ne? Drugač pa, kaj je povezal, ne? Ivan je radoveden človek, ne? In je ta radovednost bila nalezljiva, tako da sem mu začel slediti. Ne? Kako se pa poznata? Ja, skoraj so bila v službi na fakulteti za šport. In pa še tako se nekako ujamava. Vsi pravijo, kako je problem, da dva skup knjigopišna milja nimava problemov s tem. Ne? Mi pa sam še to mogoče povedal, ne, zakaj so prevarani sokoli. Ne? Ker oni so bili vzgojeni, da se bojijo proti okupatorju in prikaz je bil, da se proti okupatorju
Gasilci so pa bili orodje revolucije, potem so bili prevarani. Ne? In v knjigi so tudi napisala en sokol iz velikih laž, je napisal, ne? Ko je bil še mlad na začetku vojne, rekel, slišali smo, starejši so govorili, da so v bližini v Hosti neki četniki, ki se borijo proti okupatorju in da je treba hrano nositi njim pomagati. In oni so z veseljem začeli pomagati, prav čez tri mesece smo bili pa vsi v skoju. Zdaj, tukaj je patja bila pametna, ne? In mi namreč pozarjamo nekaj, ne, da je želeni in pogledam tudi, da je treba to s profesionalci speljati. In vsi pravi, jih je bilo malo bilo paticev, ampak bilo je profesionalno jedro, ki je vedelo, kaj dela in je trdo vodilo zgodbo. Seveda so sledile pa pol ideološko pač ljudi, ki so idejno temu sledili. Namreč lepo je Leon Štukelj povedal prav, jaz nisem zameril partij, da je imela tak program. Jaz nisem zameril malim ljudem, da so sanjali, da bodo dobili nekaj, kar ni bilo močno uresničati. Zameril sem pa intelektualcem, mojim sovrstnikom, ki so vedeli, kaj se v Rusiji dogaja, pa se ljudi pelali po tej poti. S tem ste veliko povedali, še kaj vi dodali, mogoče kako ste vi povezani s okoli, samo kot ja. Odvednost? Ne, jaz pa izhajam iz telovadnega društva, med drugim sem bil tudi predsednik naslednika Južnega Sokola in tam, ko smo praznovali velike obletnice, 130-letnico pa 140-letnico, sem videl, da so ene stvari, ki so še nedorečene in sem začel bolj brskati po arhivih. A ne? Recimo, v 130-letnici sem prvič videl so bogato zgodovino sokolstva na Slovenskem. V 140-letnici sem pa, ker smo v arhivu Republike Slovenije gledali dokumente in praktično na vsakem drugem dokumentu se pojavil dr. Viktor Murnik. Pri tem, da kot študent sem na fakulteti za šport, sem zelo malo zvedel o Viktorju Murniku. In me začel zanimati, kdo je ta človek. A ne? Kdo je Viktor Murnik, če na vsakem drugem dokumentu podpisan ali pa omenjen in kaj se je z njim zgodil. Ne? In pa gre pa ta zgodba naprej, ko hočeš vedeti, kdo si, odkje si, kako si tja prišel, pa kam boš šel. Se je samosvojitvijo z demokratizacijo kaj spremenilo? Dobro, spremenilo se je zagotovo to, da zdaj lahko prosto brskate po arhivih, kolikor jih sploh še je, in lahko napišete tudi kakšno knjigo, takšno knjigo zagotovo ne bi mogli napisati pred, ne vem, 89. letom, ne? Ne. No, izdala ne bi bila zagotovo. Kaj je zdaj Sokoli? Obstaja Sokolska zveza Slovenije, deluje. Je dobila nazaj vse tisto, kar je bilo odzeto? Ne. Ker je na področju športne rekreacije je še tako imenovani ŠUS, pa fitness zveza, pa gimnastična zveza Slovenije in to so vse zveze so to nekako vsebinsko nasledniki Sokolske zveze z vidika urodne telovadbe oziroma telovadbe same. Ni pa nobena od teh zvez ponotranila te štiri vrste vzgoje, ki tudi v današnjem času postajajo zelo pomembne. Recimo kot primer, ena od največ vzrokov za izostanek z dela je mobing, nadlegovanje na delovnem mestu, ki je prav gotovo povezan z moralnimi vrednotami in moralno vzgojo sporazumevanja med podrejenim, nadrejenim. Ne? In te težave se potem izkazujejo v recimo bolezninah. Ne? Telesna vzgoja itak sama po sebi ne bi v tem nekem srednjem obsegu povečevala zdravje, to delujejo. Narodna vzgoja je zanimivo, da jih nihče posebej ne propagira, razen ko pride do nivoja mednarodnih tekmovanj, kjer pač slovenski športniki nosijo grb in meni mora reči, bilo neskončno všeč, da so Slovenci na polnem kongresnem trgu v Ljubljani ob zmagi košarkarjev na evropskem prvenstvu.
kar je bilo pa prej recimo značilno, da so ga sokoli pred drugo svetovno vojno skor vsako leto napolnili z enako količino, ko so imeli kakšne svoje. In tudi ta nova generacija si upa napovedati tudi medaljo. Peter Kauzer je bil eden tistih prvih, ki se je upal napovedati, pa mu dolgo ni uspelo, ampak je vedno napovedal na olimpijskih igrah. Ni uspelo, kaj je napovedal. En rokometni trener, ki sem ga vprašal, rekel, veš, Federer je veliko bolj uspešen športnik, pa se nikoli ni upal kolajne napovedati na olimpijade. Tako da to je... Dvorezni meč. Ja. Lahko ampak kaže, pa, kaže posebno tudi na samozavest. Včasih se, no, mogoče, no. V redu. Lahko bremeni taka napoved športnika, želim to povedati, ne. Čeprav Cezar Borgia rekel ali Cezar ali nič, to je že v redu. Ampak v tem športu je vse toliko momentov, toliko vpliva, ne, da res, ne, te napovedi so preveč riskantne. Mislim, da bolj bremenijo, ko ne, no. S čim si polnite energijo? Vi greste še verjetno kdaj na vodo, v kajak, kanu? Ne, ne vem. Ne. Najprej sem gotov, da ne moram več pomagati tistih ljudi, ki jih peljem na vodo reševati, pa sem gotov, da tudi sebe, ne, pa sem rekel, hvala, bodi dovolj. Še kak drug šport mogoče? Ja, letom primerno. Letom primerno. Kaj pa vi? Jaz pa zanimivo, ker sokoli niso podpirali nogometa, s prijatelji enkrat tedensko igramo nogomet. Mali nogomet? Mali nogomet, ja. Pa zelo rad grem za vodo, ampak z ribiško palico. Z ribiško palico, mir. Muharjenje. Muharjenje, ja. Uf, tam pa vse skozi delo. Ja, je zelo lepo. Krka je zelo lepa. Se kaj ujame? Mar si kaj. Športni ribolov? Športni ribolov. Potem lepo nazaj. Avtohtone vrste skoraj zmeraj. Včasih pa tudi kakšna na krožniku, ne? Tudi. Dobro. So zelo, so zelo drugačne kot v trgovini. No, jaz se vama tudi zahvaljujem za to, da sta prvič, da sta prišla, da sta z nami delila svoje bogato znanje o sokolih, tudi vsem tem dogajanju, da sta prinesla še knjigo, ki jo bo eden izmed naših gledalcev, če bo sodeloval v naši nagradni igri, potem prek žreba tudi prejel. Moram reči, da ko sem jo prvič prejel v roke, glede na to, da je zelo debela, ni pa težka, ne? Nima težo. Je pa težka za bret. Ja, je pa veliko za prebrat, tako veliko zanimivega. Marsikaj smo povedali, ne vse. Še enkrat hvala vama, veliko lepih trenutkov vama še želim, pa zdaj ne vem, bota še kaj brskala po arhivih, še kakšno drugo delo, povezano s sokoli? Bova, ja. Bosta, ne? Bova, še skušala kaj presenetati. No, super, smo že veseli. Hvala še enkrat, hvala pa tudi vam za pozornost, seveda, če ste bili z nami, pa srečno.